Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v dnevnem pregledu najzanimivejšega dogajanja na Celjskem. Spremljate oddajo Dogodki dneva. Zdaj. Na Šmartinskem jezeru odprli dodatno igrišče za otroke. V okviru projekta MEPI priznanja za 54 celjskih šolarjev in dijakov. V tretjem poizkusu le odprli 8. sezono pri Fontani piv zeleno-zlato. Košarkarice Cinkarne Celje v finalni seriji povedle z 1:0. Na Šmartinskem jezeru so konec prejšnjega tedna zaključili projekt Doza narave v malhi zabave, ki bo pomembno prispeval k zaokrožitvi celovite ponudbe na Šmartinskem jezeru. Vrednost projekta je okrog 75 tisoč evrov. Dobri 40 tisočakov so pridobili iz Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja. Doza narave v malhi zabave je večletni projekt, ki ga je občina izvedla ob sofinanciranju lokalne akcijske skupine Raznolikost podeželja in zanj pridobila 41 tisoč evrov nepovratnih sredstev. Zdaj je projekt tik pred zaključkom. Prinaša v bistvu nadgradnjo teh dolgoletnih prizadevanj po ureditvi kvalitetnega primestnega prostora Šmartinskega jezera, ki je namenjen predvsem rekreaciji in preživljanju prostega časa občank in občanov, pa seveda tudi vedno bolj številnih turistov. Sam projekt prinaša nadgradnjo otroškega igrišča z ziplinom, simpatično urejene nove lesene platoje za raznoliko uporabo od postavitve miz do šotorov in pa zanimive informacijske table, ki ozaveščajo o pomenu odnosa do narave in preživljanja časa v narave za zdravje ljudi, hkrati pa so namenjeni tudi obešanju visečih mrež v poletnih mesecih. Projektu so dodali še izvedbo nove celostne grafične podobe Šmartinskega jezera, zato bodo informacijske table, ki bodo sledile novi podobi, namestili v prihodnjih tednih. Se navezuje tudi na podobo mestnega gozda, ki je že zelo prepoznavna in s tem nekako skušamo zaokrožiti tudi vizualno podobo celjskih obmestnih prostorov kot enotnega turističnega produkta. Kot še dodaja župan, je bistven poudarek pri projektih, ki jih umeščajo na območje jezera, so naravnost. Območje je izjemno priljubljeno, mislim, da vsako leto tudi bolj, zato je prav, da se taka prizadevanja nadaljujejo, da se vlaganja v razvoj Šmartinskega jezera in njegovo uporabo stopnjujejo. Bistveno pri vsem tem pa je, da gre za projekte, ki so sonaravni, ki ne kazijo tega naravnega ambijenta in ki jih temu prispevajo. Mislim, da je z ureditvijo tu okoli brkatega soma v zadnjih letih uspelo kar nekaj takih korakov, še nekaj pa nas tudi čaka. In za prihodnji razvoj območja so na ZPO-ju lani že izdelali idejni projekt. Gre za dolgoročni načrt, realizacija pa bo odvisna od razpoložljivega denarja. Se pa prva novost obeta že letos. V letošnjem letu smo pa že dejansko pristopili k izvedbi preureditve manjše skakalnice v Drčo. Nekako smo ocenili, da bo Drča pritegnila širši krog obiskovalcev, kar je seveda naša želja in pa tudi želja mestne občine Celje. Na jezeru v poletnih mesecih obratuje Wake Park, izposodimo si lahko supe, kajake in kanuje, pa tudi električna kolesa. Otvoritev sezone bo letos 17. junija, ko bodo na in ob jezeru kraljevali daljinsko vodeni avtomobili in čolni. Bomo nekako sezono pričeli s tem dogodkom, ker se nam je zdelo, da bo to potegnilo širši krog obiskovalcev in na ta način tudi dvignemo prepoznavnost samega jezera in pa naših naprav, ki jih ponujamo. To bo daljinsko vodenje avtomobili, modeli, ki jih izdelujejo navdušenci, bo imeli prikaz tega zanimivega športa in pa seveda tudi daljinsko vodeni čovni. Ne? Tako da mislim, da bo to za širšo ciljno publiko zelo zanimiv dogodek. Prireditev ob zaključku projekta, to so pripravili prav na Svetovni dan Zemlje, so popestrili otroci iz podružnične osnovne šole Šmartno v Rožni dolini, ki so seveda z navdušenjem preizkusili tudi nova igrala.
54 celjskih šolarjev in dijakov je prejelo Prinčevo priznanje v okviru projekta MEPI, ki v Sloveniji deluje že 25 let. Gre za program, ki mladostnike pripravlja na izzive življenja, krepi njihovo samostojnost in jim pomaga pri vključevanju v družbo. Ob 25-letnici MEPI-ja so na ploščadi osrednje knjižnice Celje na ogled postavili potujočo razstavo. Na ploščadi celjske osrednje knjižnice so minuli petek 21. aprila na ogled postavili potujočo razstavo kot prvo v nizu razstav, ki bodo še sledile po Sloveniji. Razstava pod naslovom Kraljevi program v knežjem mestu prikazuje program mednarodnega neformalnega izobraževanja MEPI, mednarodnega priznanja za mlade, in sicer ob 25-letnici njegovega obstoja v Sloveniji, kateremu smo se v Celju priključili leta 2014. V tem času pa prav Celje postaja eno izmed slovenskih središč MEPI programa. Program izhaja iz Velike Britanije kot priznanje vojvoda Edinburškega ali The Duke of Edinburgh's Award, ki ga je leta 1956 ustanovil princ Filip, vojvoda Edinburški, mož britanske kraljice Elizabete II, v sodelovanju s Kurtom Hanom, nemškim pedagogom ter priznanim zagovornikom iskustvenega učenja, in Lordom Huntom, vodijo prve uspešne odprave na Mount Everest. Danes je to svetovno priznan mednarodni program v podporo mladim pri njihovem osebnostnem razvoju. Uvršča se na področje neformalnega izobraževanja in mlade opremlja za življenje ter jih motivira za pridobivanje novih znanj in veščin, ki jim v šoli posvečajo manj pozornosti. Njegov koncept pa temelji na izkustvenem učenju in je zamišljen kot prilagodljiv in vsakemu posamezniku posebej prilagojen program dejavnosti v prostem času, namenjen mladim med 14. in 25. letom starosti, z namenom, da ustvarja odgovorne in sočutne državljane, ki razmišljajo svojo glavo. Njegov čar pa je tudi v tem, da mladi tekmujejo zgolj samim seboj, saj si na začetku sami zastavljajo cilj in zarišejo pot, kako ga bodo dosegli. Tako MEPI preizkuša meje in ustrajnost posameznika. O pomenu tega programa nam je nekaj več povedala ena od ravnateljic in ravnateljev celjskih šol, Marijana Kolenko, katere šola je že od vsega začetka priključena tem programu. Naši otroci, ki sodelujejo, ki so povabljeni v program MEPI, so povabljeni iz tega razloga, da lahko dejansko najdejo sebe. Mi jim tudi na ta način predstavimo, da je MEPI res kraljevska veščina. Seveda MEPI pri otrocih razvija 4 različna področja veščin, tako da se mi zdi, da to otrokom res odpre absolutno nova obzorja. In ker program izhaja iz Velike Britanije, razstavo odprla britanska veleposlanica pri nas, njena ekscelenca Tiffany Sadler, ki je zatem na slavnostni prireditvi v Celjskem narodnem domu podelila tudi 57 bronastih in srebrnih priznanj MEPI učencem in dijakom celjskih osnovnih in srednjih šol. Ob tem je prisotne pozdravila tudi v slovenščini, nam pa povedala. Danes sta bila v Celju dva dogodka. Najprej smo odprli razstavo, s katero obeležujemo 25 let MEPI programa v Sloveniji, kar je čudovito. Zvečer pa smo podelili srebrna in bronasta priznanja MEPI-jevim nagrajencem, kar je prav tako čudovito. Rada vidim, ko otroci prihajajo na oder in prevzemajo nagrade za svoje delo. Mladi udeleženci MEPI programa prejmejo priznanja. Bronasto stopnjo za mlade od 14. leta naprej za aktivnosti, ki traje 3 mesece, ena izmed njih pa 6 mesecev. Srebrno stopnjo za mlade od 15. leta naprej za aktivnosti, ki traje 6 mesecev, ena od njih 12 mesecev, če prej niso opravili bronaste stopnje. Ter zlata stopnja za mlade od 16. leta starosti naprej za aktivnosti, ki traje 12 mesecev in ena izmed njih 18 mesecev, če prej niso opravili srebrne stopnje. Kaj pa mladim pomeni prejeto priznanje? Pač to mi zelo veliko pomeni, zaradi tega, ker pač pokaže, koliko truda sem v to vložila, pa koliko sem pač časa tudi vložila v to. In ja, pomeni mi veliko.
Ja, to sem zelo vesela in ponosna, da sem ga dobila. Mislim, da veliko mi pomeni, ker mi v bistvu pove, da sem odgovorna in dobra oseba. Samo, da se še naprej potrudim do naslednjega priznanja in da osvojim zlato. Za prijeto priznanje sem zelo ponosen in maksimalno se bom potrudil, da bom osvojil še zlatega. Velik pomen MEPI programa v našem mestu pa je tako v svojem nagovoru, kot tudi pred našo kamero, poudaril naš župan Matija Kovač. Ja, smo ponosni, da je v zadnjih 9 letih, odkar je MEPI v Celju prisoten, zrastel tako relevanten program, ki je vedno bolj povezan tudi v našo skupnost. Danes je bilo podeljenih 57 bronastih in srebrnih MEPI priznanj in vsekakor gre za en program, ki je izjemen predvsem na področju tega življenjskega učenja, tistega, kar lahko mladi dobijo izven šolskih zvezkov in klopi. Tako da vsaj kolikor sem se uspel iz nekaterih preteklih dogodkov in današnjega s programom seznaniti, bi ga res toplo priporočal mladim nad 14. letom. Izkušnje tistih, ki so s programom zaključili, sploh tistih zlati najustrajnejših MEPI nagrajencev, so izjemne. Več o dogodku pa v naši oddaji tedenska izdaja na televiziji Celje v sredo 26. aprila. Minuli konec tedna so v Žalcu uradno odprli 8. sezono fontane Piv zeleno zlato. V letošnji sezoni bodo obiskovalci lahko izbirali med 21 različnimi pivi, ki jih vari 19 pivovarjev. Letošnja ambasadorja fontane sta imitator Tilen Artač in pevka Ani Frece. 8. sezona fontane Piv zeleno zlato je že v teku, pivske pipce so namreč že v pogonu. V 7 letih delovanja so na fontani prodali preko 227 tisoč vrčkov piva, stočili pa so ga več kot 157 tisoč litrov. Fontano je obiskalo preko 550 tisoč obiskovalcev. In kaj od nove sezone pričakuje žalski župan Janko Kos? Pričakujem srečevanje in druženje srčnih ljudi tukaj ob fontani. To mi je najbolj pomembno, seveda pa eno dobro sezono, veliko prodanih kozarcev, veliko dobrih prireditev, ampak tisto prvo je najbolj pomembno. Če je tisto te prvo, potem pride vse ostalo. Mi smo povezani tudi z Remenom, ker vendar smo tovarna na prostem in tako je tudi prav. Želim si zato tudi lepega vremena in če bo vse to, se bo vse dobro išlo. Tukaj bomo imeli sonce, bomo imeli D-vitamin, pa imeli bomo B-vitamin, ki je v pivu in če to vse združimo, potem bomo zdravi in zdravje si pa posebej želimo. V novi sezoni se bo na fontani predstavilo 19 pivovarjev skupaj 21 različnimi pivi. Hišno pivo Kukec bo poleg svetle različice skozi vso sezono dostopen na 6. pipi tudi v temni varianti. Letošnja ambasadorja fontane piv sta komik Tilen Artač ter pevka Ani Frece. Ja, odzvala sem se po vabilu in se mi zdi to res lepa funkcija, ker sem iz občine Žalec, prihajam. Je to seveda so hmeljarstvo, vsa ta zgodovina mi je nekako pri srcu kot moje korenine. Po drugi strani sem pivoljub, zelo rada poskusim kake nove okuse, hkrati tudi kulinarik, tako da se mi zdi ta funkcija odlična. Jaz bom se predvsem trudila, da bom povezovala ljudi med sabo, že tako delujem v glasbi na podoben princip, da sejemo smeh, dobro voljo in seveda pač pozitivne stvari. Med letošnjimi novostmi je tudi smart fototočka. Ja, pripravili smo brezplačno panoramsko fotografiranje s posebnega fotoaparata Smart Fotomata, kjer si lahko fotografirate, v ozadju bo fontana, dobite razglednico kar brezplačno na SMS ali elektronsko pošto. Uredili pa smo tudi ambientalno glasbo, zvočnike okoli fontane, okrog in okrog, surround sistem, da je pivo, ki ga imate na fontani, še bolj prijetno. Dogodek ob odprtju je bil sicer predviden na dan dvigovanja pip, torej na 1. april, a jim je načrte dvakrat preprečilo slabo vreme. Odprtje so popestrili glasbeniki skupine Blue Angel Gang ter Klapa Bunari, ki prihaja žalcem pobratenega mesta Biograd na moru. Kakšni pa so vtisi obiskovalcev? Zelo lep, zelo lepo je, imamo se fajn, park je lepo tukaj urejen
in se pogovarjamo, družimo, tudi tisti, ko poroko imajo, tudi so tukaj, pa z njimi malo tak. Lepo je tukaj, lepo. Zelo lepo imajo zrihtan, jaz pridem tele večkrat, drugač sem iz Zagorja, nisem tukaj, ne. In pridem tele, kadar imajo kakšno tole otvoritev, pa za, imajo pivo, pa cvetje, ne. Če drži dosedanja statistika, kjer na leto prodajo približno 33 tisoč vrčkov piva, na vrček pa statistično gledano pride 1,6 ljudi, bodo v letošnji sezoni na Fontani piv gostili vsaj 50 tisoč obiskovalcev. Košarkarice Cinkarne Celje so dobile prvo tekmo finala državnega prvenstva. Sinoči so v svoji dvorani z 69-48 premagale Kranjski Triglav, s katerim se v finalu državnega prvenstva merijo 11. leto zapored. Druga tekma bo že jutri v Kranju. Košarkarice Cinkarne Celje in Triglava se v finalni seriji merijo že 11. sezono zapovrstjo. Celjanke pa tudi po 31. medsebojni finalni tekmi proti Kranjčankam ostajajo neporažene. Varovanke trenerja Damirja Grgiča so tokratno uvodno tekmo finala v svojo korist rešile z odličnim prvim polčasom. V njem so gostje dosegle le 21 točk in že ob odmoru zaostajale za 20 točk. V nadaljevanju je ritem srečanja nekoliko padal, a zmaga gostiteljic ni bila nikoli pod vprašajem. Čestitam svojim igralkam na pristopu, čestitam na agresivni, fokusirani igri, predvsem v prvem polčasu, kjer smo praktično skoraj že da rešili tekem v našo korist. V drugem polčasu je pač ritem tekme malo padel, vendar lahko sem zadovoljen s pristopom in z vsem, kar so moje dekleta pokazali. Oba trenerja sta priložnost za igro ponudila vsem košarkaricam in na ta način štedila moči ključnih igralk, saj se finalna serija igra vsaka dva dneva. Serija je tri tekme, ni lahko igrati v enem tednu, vendar mislim, da smo mi dobro psihološko pripravljeni, da se zavedamo, kaj želimo in to smo pokazali na sami prvi tek. Pri Kranjčankah je bila z 10 točkami najboljša strelka Rebeka Abramovič, ki igra že svojo 13. finalno serijo. S 367 doseženimi točkami pa je trenutno tudi rekorderka po številu doseženih košev v finalnih tekmah slovenskega državnega prvenstva. Nisem sploh vedela. Ja, pač je mi v veliko čast, pač sem vesela, da še igram, da ponosno branim svoj klub, da zastopam. Za danes pa lej, pričakovali smo težko tekmo, nekako nam ni šlo, mogoče se je nakopičalo vse od polfinalne serije, da je pošlo za nami malo utrujenost, ampak sem prepričana, da bomo v naslednjo tekmo pokazali drug obraz. Druga tekma bo na sporedu jutri ob 20:30 v Kranju. V celjskem taboru se zavedajo, da je vsaka tekma zgodba zase, ter da jih na Gorenjskem čaka zahtevna naloga. Ekipa Triglava je sedaj sigurno pod večjim pritiskom kot mi, vodimo 1-0, definitivno bomo naredili vse, da se dobro regeneriramo, dobro pripravimo na sredino tekmo. Zagotovo ne bo lahka tekma, tudi kolega Sluga je danes namenil priložnost kar dosti časa igralkam iz klopi, tako da sigurno, da ekipa Triglava ostaja v igri in mi se tega dobro zavedamo. Naredili bomo vse, tako kot sem rekel, da pač pridemo do še tekme, do zmage v Kranju. V zadnjih 10 finalnih serijah so Celjanke vselej slavile s 3-0 v zmagah in naslov proslavile v domači dvorani. V taboru prvak in vaba lige upajo, da bi se takšen scenarij lahko ponovil tudi letos, čeprav s tem nikakor niso obremenjeni. Ne želim si, da razmišljamo v tej smeri, sigurno bi bilo to lepo, če bo tako v redu, če ne, pač tudi če bo treba na gostovanju, karkoli. Važno je, da prijemo do novega naslova državni prvak.
Jutri bo sprva delno jasno, sredi dneva in popoldne spremenljivo oblačno. Popoldne bodo nastale posamezne plohe. Najnižje jutranje temperature bodo v Gornjesavski dolini minus 2, drugod od 2 do 5, na Primorskem 7. Najviše dnevne od 13 do 18 stopinj. Četrtek bo delno sončno, popoldne ni izključena kakšna ploha. Jutro bo ponekod še sveže. V petek bo delno oblačno in predvidoma suho. To je bila oddaja Dogodki dneva na televiziji Celje. Hvala lepa za vašo pozornost. Bodite z nami ponovno jutri. Lep pozdrav in srečno.